predstavnike, ki vam bodo na razpolago za predstavitev vsebin, na podlagi katerih smo sklicali konferenco. Najprej med nami je gospod Mirko Bandar, podpredsednik Šahovske zveze Slovenije, trenutno upravlja posle predsednika Šahovske zveze Slovenije, potem Matjaž Mikar, ki je selektor in strokovni sodelavec pri Šahovski zvezi, potem gospa Nina Rok, ki je sekretarka Šahovske zveze Slovenije, potem Matej Šebin, velemojster, mladinski selektor in tudi sodelavec, strokovni sodelavec Šahovske zveze Slovenije. In med nami sta tudi šahistka in šahist leta, velemojstrica Laura Vnuk in pa Luka Linič. Danes smo se v bistvu zbrali zato, da bi vam predstavili oziroma da bi skupaj pregledali dosežke Šahovske zveze v letošnjem letu, da bi vam predstavili tudi šahistko in šahista leta 2018 in pa, kar je najpomembnejše, kaj nas čaka v letu 2019. Namreč imamo kar nekaj načrtov, ki bodo nadaljevanju predstavljeni. Sedaj pa besedi morda, da vas uvodoma pozdravi. Pozdravi vabim gospoda Mirka Bandra. Lepo pozdravljeni. Ja, za nami je šahovsko leto, ki ga je grobo ocenim bilo uspešno. Nekako smo izpolnili vse začrtane cilje. Mogoče bo kdo rekel, da v rezultatskem smislu ni bilo ravno presežek, vendar tudi ni bilo slabo, pa tudi s tem, da ni bilo presežek, se mogoče kdo za to mizo ne bi strinjal, še zlasti, če gledamo rezultate mladih. Vsekakor mislim, da smo vsi začrtane naloge, ko jih postavili, tudi uspeli realizirati, tudi doseči cilje in da relativno optimistično gledamo tudi v naslednje leto. Seveda, rak rana, če tako rečem, kar nas stalno boli in kjer tudi letos nekaj nekega velikega napredka nismo dosegli, je zlasti sistemska umeščenost šaha v siceršnje športne aktivnosti v Sloveniji. Športno panoge, tu smo nekako po naši oceni, pa mislim, da je realna in pravičena, še vedno precej zapostavljeni, vendar pravi, kljub temu nekako uspevamo vzdrževati kondicijo, če tako rečem, ne, in tudi nekako promovirati šah, ki po mojem mnenju tudi dobiva ustrezno mesto med množicami, zlasti šola. Tako da mislim, da imajo moji kolegi danes tudi kaj za povedati in predstaviti. Hvala lepa. Hvala lepa. Sedaj pa k besedi vabim in če se strinjate, bi najprej pregledali svoje dosežke šahovske zveze in naših šahistov v letošnjem letu. To bo predstavil Matjaž Mikar. Matjaž, izvoli. Ja, lep pozdrav v mojem imenu. Zdaj, jaz bi pri dosežkih mogoče začel kar z mladimi, torej s kadeti, v kadetskih in mladinskih kategorijah. Zdaj, seveda, najbolj nas zanimajo rezultati v standardnem šahu. Letos v dolgem času nismo uspeli osvojiti nobene medalje. Zdaj, razlogov je več, konkurenca v svetu vedno bolj narašča. Eden od razlogov je pa tudi, da je naša Laura Vnuk prerasla te mlajše kategorije, ko je redno osvajala medalje. Nosilka več kot 10 medalj na evropskih in svetovnih prvenstvih. No, ampak vendarle te dosežki v vrhu evropskega pa svetovnega šaha so za nas skoraj kot medalje. Zdaj, najvišji dosežek je bil peto mesto Ivane Hreščak na evropskem prvenstvu do 18 let. Odličen je bil tudi Jan Šubel šestim mestom na svetovnem prvenstvu do 14 let in potem še nekaj odličnih uvrstitev med 15-terico najboljših v Evropi in na svetu. Mogoče bi te rezultate komentiral Matej Šebini kot mladinski selektor še kaj dopolnil. Ja, lahko, kot je rekel Matjaž, v standardnem šahu tisto, kar nas
najbolj zanima, pa mogoče najbolj srečuje, to so medalje, letos tega ni bilo. Bi pa zato mogoče izpostavil 7 medalj na torej posamičnih in ekipnih vse skupaj na Evropskem prvenstvu v pospešenem in hitropoteznem šahu, ki je bilo letos poleti v Romuniji. Torej ekipna zlata medalja med dekleti do 18 let, ekipna srebrna medalja med dekleti do 18 let, torej dvojna zmaga, to zelo za katero so zaslužne Zala Urhnuša, Kertok, Monika Rozman in Ivana Hreščak. Potem imamo, potem imamo še nekaj drugih mest, drugih in tretjih mest v posamičnih konkurencah. Bi pa seveda izpostavil še dosežke, druge dosežke mladincev, kot so samo te visoke uvrstitve, ki jih je omenil tudi Matjaž. Dobro, mi moramo vedeti, da je tukaj predvsem izpostavil 6. mesto Jana Šublja na svetovnem prvenstvu do 14 let. V bistvu je šlo za delitev 3. mesta. 6. mesto po dodatnih kriterijih, potem ne, ampak govorimo o že zelo močni, konkurenci. Ne. Torej, Jan Šubel se je letos tudi že zelo izkazal v članskih konkurencah, osvojil je normo za mednarodnega mojstra že, ne, pri svojih 14 letih, in pa odlično predstavo je prikazal tudi na evropskem ekipnem prvenstvu do 18 let, kjer je dosegel najboljši rezultat na turnirju z zmogljivostnim rejtingom malo manj kot 2600 točk, kar je že zelo visok velemojstrski nivo. Poleg tega pa pač ja, Ivana Hreščak, katero smo omenili s 5. mestom na evropskem prvenstvu do 18 let, je izpolnila tudi zadnje pogoje za osvojitev naslova, naslova mednarodne mojstrice. In pa če Lauro še vedno lahko štejemo kot mladinke, kot mladinko, da je še ni 20 let, pa še bi tukaj seveda mogli postaviti tudi njen rezultat, da je letos dokončno osvojila vse potrebne pogoje za naziv, ženske velemojstrice in je četrta slovenska igralka v tem slovu. Hvala, jaz bi morda samo eno informacijo, ne, v zvezi z dosežki v šahu in konkurenco. Zdaj, v primerjavi z ostalimi športi, kjer je število udeležencev na državo omejeno, v šahu tega ni, ne. Je treba tudi te dosežke gledati v tej luči in pa seveda svetovne konkurence, v kateri sodelujejo največje, najbogatejše države na svetu. So seveda ZDA, Kitajska, Rusija, Indija in tako, skratka, konkurenca je popolna in še število udeležencev na posamezno državo ni omejeno, ne, zaradi tega so bolj vredni dosežki, ki so blizu svetovnega ali pa evropskega vrha. Zdaj, glede članov bi morda izpostavil poleg seveda tega, kar bomo predstavili pri šahistu pa šahistki leta, še rezultate obeh reprezentanc na šahovski olimpijadi, ne, to je največje ekipno tekmovanje na svetu. Bilo je kar nekaj težav pri tem nastopu, predvsem pred tekmovanjem, ne, so se nam drastično znižala sredstva za obe reprezentanci, pa kljub temu je bil dosežen soliden rezultat. Zdaj pri moških je bilo, da je moral Luka Lenič, to je naš boljši šahist, po prvem kolu zapustiti tekmovanje, tako da so ostali uspeli doseči soliden rezultat. Zelo dober vtis so pa zapustila dekleta, ki so bila vse do zadnjega kola v boju za visoka mesta. Visok poraz v zadnjih kolih je potem nekje spustil na 32. mesto. Omenil bi še člansko državno prvakinjo Laro Janžel, ki je izpolnila
na olimpijadi, kjer je seveda tudi najtežje pogoje za naslov mednarodne mojstrice, pri članih je bil najuspešnejši pri ekipi Jure Škobrne, ki je zasedel 15. mesto na četrti šahovnici. Naši pa so nastopali tudi na evropskem prvenstvu v hitropoteznem in pospešenem šahu, kjer je bil članski državni prvak Boris Parkoja 42, vidite, od 312 igralcev, bila je močna konkurenca. Omenil bi pa tu Lauro, ono, ki je med člani, skratka med moškimi, dosegla zelo dober rezultat, tako v hitropoteznem kot v pospešenem šahu, kar je seveda lep dosežek. Ostale rezultate pa bi predstavil potem pri šahistom še isti leta. Najlepša hvala, Matjažu in Mateju, za to in za našo predstavitev letošnjih dosežkov. Lahko bi strnili, da so bili rezultati v okviru pričakovanj. Vidimo, da imamo mladince, da imamo izjemne potencijale med mladincami in mladinci, če se ne motim, vidim med nami tudi Vesno Mihelič. Ja, pozdravljena Vesna, lepo, da ste tudi vsi danes z nami med nami. Potem pa bi morda kar nadaljevali z predstavitvijo šahistke in šahista leta. Verjamem, da je zdaj konkurenca kar precej močna. Na vrata, mogoče pri ženskah, je bila dilema, ali bo to Lara Janžel, ali bo tu morda kakšna od mladink. Tudi pri fantih je konkurenca močna, tako da v bistvu prosim ponovno Matjaža Mista, ki je sodeloval v strokovni komisiji za izbor, da poda v bistvu in na nek način javnosti primerno pove, da sta postala najboljša šahistka. Ja, torej leto smo prvič poleg šahista in šahistke leta članicah, ravno iz teh razlogov, ki je Darja povedala, ker je težko primerjati mladince in člane, tudi določili najboljša dva pri mladincih, torej najboljši mladinci in najboljša mladinka. Njune rezultate ste že, z njimi ste se že seznanili, zdaj bi pa morda Jan Šubli in Ivana Hreščak, seveda. Zdaj bi pa morda šahista in šahistka leta predstavil njune dosežke v tem letu. Luka Lenič je v tem letu imel najvišji rating v karieri in bil tudi najvišji na svetovni letniški lestvici marca letos. Igral je na evropskem prvenstvu med posamezniki, verjetno ni bil najbolj zadovoljen s tem rezultatom. Ampak vseeno 78. mesto med 302 nastopajočimi. Bil je tudi član seveda slovenske reprezentance, kot sem povedal, moral zapustiti tekmovanje. Dosežek, ki pa morda bo šel v zgodovino slovenskega šaha, je vsekakor zmaga proti aktualnem svetovnem prvaku Karlsenu v uspešenem šahu. Vemo, da je Magnus Carlsen ravno v tej vrsti najmočnejši, kjer je v dvoboju s Caruano dobil vse dvoboje v pospešeni igri, torej v tem tie-breaku. Pa bi morda Luka povedal, oziroma kako ocenjuje svoje dosežke, oziroma kako vidi letošnjo sezono. Evropsko prvenstvo je bilo
zmage proti Karlsenu pa Kajakoč, ki je poseben, poseben občutek, ko je tam tije konc in več, da si ga premagal. Ampak nisem dovolj, da sem imela še par rematchov, tako da se bom dobro pripravila, da, da ne bo na zmagi tako hitro kot zadnjič. Luka, ampak kakšen je ta poseben občutek? Kaj verjetno veš, da si najboljši na svetu. Ja, pač sicer se dogajajo pred računalnikom in snemajo s kamerami, tako da pač vsi vidijo počnajo. Tako da ja, moram priznati, da sem kamer podal dol, pa bi če poskodi mal skakati, oziroma da je došlo kaj sem vse, ampak tudi tale, kaj je zboljšnik, se bom da sentili, to se je določeni bolni kriki. tukaj se tudi že kaže ta ključni problem, ki je, da se šahisti in šahistke seveda soočamo. Ti kriteriji so praviloma oblikovani, ko gre za razpise, ne, tudi ko gre za statusna vprašanja, praviloma oblikovani znotraj olimpijskega komiteja oziroma drugih panožnih zvez, kjer pa šah kot malo manj medijsko, zato elektronskih medijih, predstavno panoga ne uživa največjega zanimanja, največjega interesa in to seveda ti kriteriji, ki so izrazito naravnani za globalne športe, še ki so pač ne ustrezajo. In tu je ta, veliko naša stalna bitka, da si znotraj tega sistema znotraj mogoče tudi nerazumevanja drugih športnih ved, da to je medijsko komiteju, poskušamo šahu se zveza in vsi prisotni delujemo, vse čas se pogovarjamo z ministrstvom, pogovarjamo z olimpijskim komitejem in vsemi drugimi dejavniki na tem. In to bomo zagotovo delali tudi na tem. Hvala. Še kaj? Če ne, bi nadaljevali z šahistko, predstavitvijo šahistke leta. Jaz bom zelo kratek, pa bom potem dal besedo Lauri. Je bilo pa seveda več dobrih vrstitev, kot jih vidite projecirano. Na kratko dosegla najvišji rating v karieri, tudi ona bila na 84. mestu, in sicer maja. Letos
najboljši rezultat po moji oceni je 16. mesto na članskem evropskem prvenstvu, kjer je tudi izpolnila pogoje za naslov velemojstrice. Igrala je tudi svetovno prvenstvo za 20 let in bila na 20. mestu. Jasno, da je vodilna članica naše reprezentance, ki je bila na Olimpijadi v Gruziji. Zdaj bi pa predal besedo Lauri, da sama komentira letošnje leto. Hvala za besedo. Moje letošnje šahovsko leto je bilo kar pestro. Moram priznati, da sem imela veliko ciljev in so nekatere tudi dosegla. Šahovsko leto se je začelo super, namreč aprila na Evropskem prvenstvu za članice sem presenetila samo sebe in osvojila moj tretji bal za žensko velemojstrico in hkrati tudi drugi bal za moškega mednarodnega mojstra. Seveda sem potem mislila, da bom kmalo tudi lahko stopila en korak više in stati na moške kategorije. Vendar se je malo obrnilo, namreč imela sem veliko šolskih obveznosti, letošnjo leto sem končala z maturo, ter začela z univerzo. Torej sem malo več časa posvetila šolanju kot športu. Zaradi tega so bili moji kasnejši rezultati tudi malo slabši, pod pričakovanji in celo v bistvu bi rekla neko razočaranje zame. Vendar sem se sedaj odločila, da bom malo prenehala z nastopi na tekmovanjih in da bom več časa posvetila treningov, namreč mislim, da je to najboljši način za moj napredek. Tako da kljub temu, da se je moje leto, šahovsko leto super začelo, sem zelo vesela in da ste me izbrali že tisto leta. Čeprav moram reči, da sicer z rezultati letošnjega leta nisem tako zadovoljna, kot sem bila seveda v prejšnjih letih. Bom pa naredila čim več, da bom v naslednjem letu, da ne bom razočarala in da bom nadgradila svoje znanje. Seveda Laura je znana po tem, da ima izjemno visoke cilje in je stroga do sebe, bistveno bolj, kakor je mogoče šahovska javnost ali kdo drugi. Jaz mislim, Laura, da je največji letošnji tvoj cilj dosežen, dosegla si naslov velemojstrice in je razumljivo, da je tudi šola tista, ki je pomembna in potrebna, tako da vidim, da slediš luki, eno leto za igranje, drugo leto za treninge, kar je modro. Kakšno vprašanje morda za Lauro? Letos ste prvič nastopili na študentskih šahovskih igrah, ampak tam ste bila presenetljivo druga. Kaj, zakaj? Kaj je bilo narobe? Torej, študentsko univerzitetno prvenstvo je bilo zelo hitro potezom šahu, torej čas 3 plus 3 minute sem sredstvo tudi na potezo. Kaj moram reči, da ni ravno moj najljepši čas, namreč zelo rada nastopam v časnih tekmovanjih, zelo rada razmišljam, analiziram pozicije, ter se potem počasi odločim, kako bom napredovala, ampak ta šah je pa hitro odločanje, hitra intuicija. Moram reči, da nisem bila tako pripravljena na ta hitro potezni šah, kot sem bila na standardnega. Seveda morda nisem bila ravno zadovoljna rezultatom, je pa res, da smo tekmovali z moško konkurenco in še potem na koncu ločili moške in ženske. Tako da je bilo tekmovanje zelo, zelo močno, namreč še ti šahisti, šahiste sem že poznala odprej, saj seveda so zelo močni, imajo visoke rejtinge in mislim, da je bilo zelo zahtevno tekmovanje. Seveda sem hotela postati prva, vendar ne more vedno iti tako, kot želimo in mogoče naslednje leto bolj nagrediti, tako kot potezni šahi. Še kdo? Jaz sem samo še nekaj dodal, ne vprašanje. Omenil bi samo, da je letos potekalo tudi v Svetu, potekalo 28. svetovno prvenstvo veteranov. To prvenstvo sicer bi potekalo v okviru šahovske zveze Slovenije, ampak v privatnih okvirih, v okviru šahovske akademije, ki ima sedež v Mariboru. Sodelovali so šahisti in šahistke iz 52 držav, v
vse skupaj je bilo okoli 400, tekmovali so skupina po 50 do 65 in po 65 dalje. In med njimi je bila tudi nekdanja slovita Nora Gabrizašvili. Tako da tudi slovenski šahisti smo tekmovali, smo se pač borili v svojih močeh, nismo bili najvišji, ampak smo pa lepo zastopali slovenske barve. Vsekakor, jaz sem veliko povabil s tujci, oni so očarani na Slovenijo, res, res očarani med Bledom, tako da so se pri nas res zelo lepo počutili. Te na Tuliki je bila tudi gospa Nina Krobova, Krobova tudi na Tuliki, tako da res lepo se povabil. Ta čas. Joče, hvala za to dopolnitev, vsekakor se je o tem tudi veliko pisalo in poročalo, tako da vsekakor tudi omenda vredno tekmovanje. Sedaj bi jaz prešla v bistvu na zadnjo točko naše današnje novinarske konference in to so načrti za leto 2019. Seveda bo tudi naslednje leto izjemno pestro, leto je bilo olimpijsko, naslednje leto pa nas že čakajo različna mladinska evropska svetovna prvenstva, posamična in ekipna, iz članskega vidika pa bo zagotovo pod drobnogledom ekipne evropsko prvenstvo, pa potem imamo posamična članska prvenstva. Matej, bi se prosila, če lahko ti predstaviš, kaj bo tisto, katere bodo tiste šahovske klasike? Ja, kot je omenil že Darja, gre za standarden program, tako članskih kot mladinskih, kot mladinskega tekmovalnega koledarja. Torej vsa evropsko prvenstvo v mladinskih konkurencah, v članskih konkurencah. Letos med člani, kot vidite, se bo prvenstvo odvijalo v Skopju, tako da pričakujemo tudi kar številično slovensko udeležbo. Kar bi tukaj jaz omenil oziroma posebej izpostavil, je, kar se tiče mladinskega programa, ker sem jaz namreč tudi mladinski selektor, da se pogled usmerja tudi že naprej, ne? Predvsem v leti 2020 oziroma 2021, ko bo Slovenija gostila dve veliki tekmovanji. Torej, leta 2020 bo v Sloveniji potekalo evropsko posamično člansko prvenstvo, leta 2021 pa evropsko člansko ekipno prvenstvo. To sta dve, kot sem že omenil, zares veliki in veliki prestižni tekmovanji. Evropsko ekipno člansko prvenstvo je zelo, na nek način primerljivo s tekmovanji kot je šahovska olimpijada leta 2002, ki je bila na Bledu, ki je to bo sedaj seveda v evropskih merilih, olimpijada je bila svetovni dogodek. In nekako seveda država gostiteljica ima možnost nastopanja z večjimi ekipami in seveda nekako splošna praksa teh držav je, da nastopijo tudi najbolj obetavni mladinci tovrstnih tekmovanjih s svojimi ekipami, svojo ekipo, da se preizkusijo seveda tudi v članski konkurenci. In ker sam izhajam iz ene take generacije, ki je nekako rastla gor, če se tako izrazim, v pripravah, v pričakovanju na šahovsko olimpijado na Bledu, kjer smo se pač, tudi Luka je bil v tej ekipi, kjer smo se v bistvu prvič predstavili tudi v članski konkurenci s svojo mladinsko ekipo in potem iz te generacije seveda je večina od nas postala potem tudi kasneje velemojstrov. Nekako mislim, da moramo gledati dolgoročno tudi, da sedanjo generacijo najboljših slovenskih mladincev podpremo za nastop na domačem evropskem prvenstvu in na ta način spodbudimo morda, pa jaz sem napričan, da skoraj zagotovo nov trend oziroma trend novih slovenskih velemojstrov. Tako da pač leto 2019 res mogoče ni tako polno spektakularnih šahovskih dogodkov, ampak nas te vsekakor čakajo v nadaljevanju, tako da
to leto, ne, da mogoče tako prihodno. Izpostavil bi pa seveda tudi eno zelo pomembno tekmovanje na naših tleh, ki ga bo tudi malo podrobno predstavila sekretarka. Torej, v Sloveniji se bo prihodnje leto odvijal tako imenovani srednjeevropski, oziroma tako imenovani Topa pokal, torej 10 srednjeevropskih reprezentanc, tradicionalno vsako leto igra ekipno tekmovanje vsake reprezentance za vsako. Vsako leto se menjavajo države gostiteljice, tokrat je ponovno na vrsti Slovenija in mislim, da bo to pač verjetno tudi ena od prioritet članske izbrane vrste. Torej Slovenija se udeležuje tega tekmovanja že od leta 1991. Od takrat smo na najvišji stopnički stali že 7-krat, nazadnje pa leta 2009 osvojila prvo mesto ženska ekipa. Zdaj, v zadnjih letih nastopamo z mlajšimi igralci, ki obetajo vse v prihodnosti, ampak niso pa dosegli kakšnega vidnejšega rezultata. Seveda bomo pa tokrat poskusili izkoristiti prednost domačega terena in zagotavlja višjo motivacijo in bomo na ta način poskusili priti do višje uvrstitve. Bo pa to tekmovanje že 37 po vrsti, kot si že Matej omenil, se sodeluje 10 držav, ki jih vidite na zaslonu in se izmenjujejo pri organizaciji tekmovanja. Letos bo to tekmovanje v Prekmurju, natančneje v Radenci, tako da upam, da se boste tudi novinarji udeležili in promovirali ta dogodek. Nina, hvala lepa. Tako je, jaz lahko tudi povem, da ta srednjeevropski pokal iz izkušenj leta 2012 sem bila v ekipi, ko je Slovenija prvič postala zmagovalka. In vsako leto se to tekmovanje zelo kakovostno nadgrajuje, tako da vse države se trudijo postavljati najboljše igralce v svoje ekipe in gre za zelo v šahovski javnosti zelo odmeven dogodek v Evropi. Tako da verjamem, da boste tudi mediji o tem poročali in da bo to tekmovanje takšno, kot si ga zaslužijo še tisti in tudi nenazadnje Slovenija. To je krasna priložnost za promoviranje naše države. Zdaj, v lanskem letu smo skupaj z vami, spoštovanim novinarji, vzpostavili tako sistemsko, korektno sodelovanje in tudi v prihodnjem letu verjamemo in upamo, da boste poročali o šahovskih dosežkih naših šahistov. Tradicionalno bo pa postalo tudi druženje ob začetku leta, ko se usedemo in pregledamo katera sistemska tekmovanja, kot tudi tekmovanja v tujini in je vredno predstaviti javnosti.